Spoštovane dame in gospodje, lep pozdrav v projektu Sanita. Sem Mihael Toš, moderator in vodja projekta. Projekt Sanita je projekt, ki se dotika telesnega in duševnega zdravja. Temelj projektu Sanita so moje izkušnje s prometnimi nezgodami in rehabilitacijo. V videu Sanita bom povedal nekaj o svojih prometnih nezgodah, o svojih izkušnjah s prometnimi nezgodami, z analizo in odpravo posledic le-teh. Povedano v tem videu bom podkrepil s posameznimi poglavji iz projekta Sanita oziroma animacij, ki so del projekta Sanita in sem jih pripravil v preteklih letih. Te animacije obsegajo širok spekter problematike, katero bom obdeloval. Z izobraževalno ekskurzijo bom orisal proces nastanka, poteka in zaključka psihoze. Osnova ekskurzij je realna zgodba. Na tem mestu povem, v življenju sem doživel 2 težji in več lažjih prometnih nesreč. Na podlagi teh izkušenj sem oblikoval prefinjen način analiziranja in odprave posledic, ki se nas dotaknejo predvsem na metafizični ravni. Ekskurzija obsega 10 poglavij. Tako je, zavedati se moramo, da tovrstna travmatična doživetja človeka poškodujejo na fizični in tudi metafizični ravni. Kot metafizično raven v tem primeru pojmujemo psiho in duševnost. Ker moramo v življenju stremeti k temu, da smo čim bolj pragmatični in učinkoviti, se bom tematike, ki jo danes obdelujem, lotil brez odvečnega besedičenja in filozofiranja.
Kaj se pri tovrstnih težjih prometnih nezgodah človekom zgodi? Velika večina ljudi po preživetih nezgodah priča o tem, da so nekaj ur prej, morda celo nekaj dni prej, imeli slutnje, da se jim bo nekaj hudega zgodilo. Ko do tega trenutka pride, se spremeni dojemanje prostora in časa. Kar traja v realnem času, v realnem življenju nekaj sekund, v tovrstnem procesu lahko daje občutek, da traja nekaj minut in da traja z drugačno hitrostjo oziroma intenzivnostjo, kakršne smo navajeni iz običajnega življenja. Zelo podobno je s prostorom. Vse, kar se nam v običajnem življenju zdi konkretno, fizikalno definirano, obstoječe, se v tovrstnem procesu zdi drugače oziroma spremenjeno, bodisi večje, bodisi manjše, bodisi neobstojno, bodisi neeksistentno. Kar želim povedati je, ko se človek znajde v travmatičnem doživetju, kjer je soočen s potencialno možnostjo, da bo umrl, se v njegovem telesu zgodijo spremembe, ki ga na to potencialno smrt pripravijo. Tako v tovrstnih prometnih nezgodah lahko pride do tega, da določeni ljudje doživljajo bodisi obsmrtna doživetja, da doživljajo izventelesna stanja, nekateri pa ne doživijo nič druga, kakor občutek popolne varnosti, vkolikor seveda prometno nezgodo preživijo. Preživeli ste težko prometno nezgodo. Večjih zunanjih poškodb ni zaznati, imate udarnine po telesu, pretres možganov in počeno pljučnico desne rame. Osnovna rehabilitacija bo trajala približno 3 mesece. In po tovrstnem travmatičnem doživetju človekovo življenje ni več enako, kakršno je bilo pred njim. Ali bodo po nezgodi ostale kakšne trajne posledice? To bo možno proučiti po preteku primarne rehabilitacije. Priporočam počitek in fizioterapijo. Sedaj smo pri bistvenem delu tega videa. Naše dojemanje sveta v pretežni meri temelji na naših znanjih in izkušnjah. In vkolikor se človek znajde v tovrstni nevsakdanji situaciji, pridobi neko izkustveno sfero, katera ni v običajnem življenju vsakdanja oziroma razširjena. Kar želim povedati je, ko se človek znajde v situaciji, ko pogleda lastni smrti v oči, takrat doživi stanje, kjer se njegov organizem na ta potencialni scenarij pripravi. Kaj natančno želim povedati? Povedati želim sledeče. Ko se človek znajde v situaciji, kjer mu grozi izguba lastnega življenja, se pravi, gleda lastni smrti v oči, se znajde v situaciji, kjer se njegov organizem na ta potencialni scenarij tudi pripravi. Kaj natančno to pomeni? To pomeni, da se v dani situaciji spremeni biokemija v možganih in tudi ostalih delih telesa. Konkretneje rečeno, človek se za nekaj trenutkov, morda celo nekaj minut, počuti, kakor da je umrl, čeprav ostane živ. Nekateri potem tovrstne travmatične situacije doživljajo kakor obsmrtna doživetja, izven telesna stanja, popolni blackout
ali, vkolikor gre za religiozne ljudi, doživljanje raja in spokojnosti nebes. Razdiranje razdrtega spominja na prihodnost ustvarjanja novega sveta. In posebej je treba poudariti, da tovrstna izkušnja potem ljudi spremlja skozi celotno življenje. Sedaj se nahajamo pri bistvenem problematičnem križišču tovrstnih situacij. Zakaj križišču? Zato, ker obstajata dve osnovni smeri. Če človek tovrstne izkušnje pojmuje in predela po napačnih algoritmih, pod pogoji postane globoko travmatiziran in obremenjen. Tudi možgane je treba varovati kot zenico očesa. Zastrupitve in poškodbe pogojno povzročijo nepopravljive posledice, ki pa so seveda obremenitve, ne razbremenitve. Zdravi možgani morajo spadati med prioritetne vrednote. Če človek tovrstne izkušnje predela po pravilnih algoritmih, postane popolnoma samozavesten in tudi samozaveden, se pravi, se popolnoma zaveda samega sebe. Ko se človek samega sebe zaveda popolnoma, se tudi zaveda, kakšne ima potenciale in kako te potenciale lahko udejani in uresniči. Jaz sem v času analize in rehabilitacije svojih poškodb skreiral projekt Sanita. Sanita je latinski izraz za zdravje. Projekt Sanita obdeluje tako telesno, kakor duševno zdravje in si dopušča tudi pristope, ki jih nekatere ustaljene veje medicine bodisi ne upajo, bodisi ne želijo tematizirati, oziroma jih morda celo niti ne priznavajo. Zdravo razumsko logično je, da ima vsaka bolezen vzrok ali celo več vzrokov. Če bolezen želimo trajno in zadovoljivo ozdraviti, moramo odpraviti vzrok ali vzroke, odvisno od problema. Kot sem že povedal prej, ko človek doživi in preživi tovrstne travmatične izkušnje in jih obdela po ustreznih, zdravorazumskih algoritmih, dejansko dojame, da ob običajnem življenju, ki ga živimo v nekem ustaljenem ritmu, obstaja tudi nekaj, kar je pod tem, predvsem pa nekaj, kar je nad tem. Če povem takole, povsem preprosto, s preprostimi besedami, če določen človek v življenju doživi in preživi lastno smrt in potem življenje nadaljuje, ima bistveno bolj širok pogled na življenje, kakor ljudje, ki kaj takega niso doživeli. Ko se v tropu živali pripeti, da je individuum v nevarnosti, ga trop zaščiti in ne prepusti propadu. S tem potrdi pripadnost in ustvari občutek varnosti. To je bistven pogoj za regeneracijo. Stigmatiziranje in marginaliziranje bolnih ljudi je neupoštevanje tega temeljnega zakona narave. Tovrstno početje deloma ali pa tudi v celoti onemogoči procese zdravljenja. Pogojno lahko privede tudi do samomorov. Zato se moramo zavedati, da je treba odnose z ljudmi, ki so preživeli izkušnje, katere niso vsakdanje, treba graditi zelo senzibilno, odgovorno in empatično. Predvsem pa se moramo zavedati, da ljudje, ki tovrstne izkušnje imajo in so jih predelali ustrezno,
posedujejo bistveno višjo stopnjo inteligence, kakor običajni ljudje, ki teh izkušenj nimajo. Človek je socialno bitje. Socialna interaktivnost spada med temeljne pogoje duševnega zdravja. Mnogo obolelih se zaradi procesov stigmatiziranja in marginaliziranja pričnejo socializirati, saj ne prenesejo pritiskov, ki jih družba nad njimi izvaja. Zakaj to poudarjam tako posebej? To tako posebej poudarjam zato, ker se lahko zgodi, da ljudje, ki tovrstne izkušnje imajo, potem, dokler tovrstnih izkušenj ne znajo vplesti v vsakdanje življenje, na nek način izgledajo problematični, saj imajo določena zavedanja, katera niso splošna in katera nekaterim niso niti doumljiva, kaj šele razumljiva. Zato je bistveno, da na vsakem koraku našega življenja izkazujemo spoštovanje, empatijo in razumevanje. Počutim se kot okostnjak. Želim si, da bi ozdravel, ampak družba me odriva na marginalu. Skozi to početje se dojemam, kakor da propadam, kakor da deli mene odmirajo. Zgodi se, da zberem moč in voljo, da bi se reintegriral v družbo, ampak me ta pri vsakem resnem poskusu zatre. To početje mi jemlje voljo in motivacijo. Na zaključku bom poudaril še enkrat. V težkih travmatičnih situacijah, ko so težke prometne nezgode, so ljudje lahko poškodovani tako fizično kot metafizično. Če se metafizičnih poškodb ne vidi, to ne pomeni, da ne obstajajo. Če ljudje govorijo o fenomenih, o doživljajih, o doživetjih, katere so doživeli, in jih običajni ljudje ne morejo razumeti, to ne pomeni, da ta doživetja za ljudi, ki so bili prizadeti, niso realna oziroma niso obstojna. Kaj natančno želim povedati? Določene izkušnje, katere ljudje pridobijo v tovrstnih travmatičnih doživetjih, lahko v krogu nekega običajnega vsakdanjega življenja ob neustrezni komunikaciji s strani teh ljudi, ki so te izkušnje pridobili, na nek način izgledajo kot neke psihotične senzacije oziroma celo psihotična obolenja. Ampak ni nujno, da je vselej tako. Razumljivo je, da proces ozdravitve zahteva kar se da sterilno okolje. To sterilnost bolan človek potrebuje tudi v socialnem smislu. Zato še enkrat poudarjam, bistveno je, da se vselej zavedamo. V težkih travmatičnih situacijah so ljudje lahko poškodovani tako fizično kot metafizično. Metafizične poškodbe ni nujno, da so travme, lahko so tudi neka zavedanja, ki jih človek v danem trenutku življenja, bodisi zaradi pomanjkanja znanj, bodisi zaradi pomanjkanja izkušenj, ne razume. Ampak to ne pomeni, da te izkušnje, da te metafizične poškodbe niso del teh ljudi, zato je pogosto oziroma praviloma v teh situacijah treba izkazovati ustrezno mero razumevanja in empatije in vsakega tovrstnega pričevanja ne v štartu obsojati, ampak ga skušati razumeti. Pred boleznijo sem bil del družbe. Svojo osebnost sem razvijal tudi v interakciji z njo. Sedaj me ta družba zavrača. S tem me zavrača del mene. Stigma je bolezen v bolezni. Brez tega početja bi proces zdravljenja bil mnogo bolj učinkovit. Bistveno je tudi, da na tem mestu poudarim sledeče. Če ljudje, ki niso del nekega pretirano intelektualnega kroga, tovrstna travmatična doživetja doživijo in dobijo neke uvide v sfere življenja, ki v vsakdanjem bivanju
niso nekako na dnevnem redu, to ne pomeni, da oni teh situacij ne razumejo oziroma jih niso doživeli. Kaj konkretno želim povedati? Če se človek, ki se po tovrstnem travmatičnem doživetju naenkrat prične spraševati o smislu in globini življenja, nahajal se je pa pred tem doživetjem v nekem krogu, kjer ta vprašanja niso bila na dnevnem redu, to ne pomeni, da se ga potem lahko označuje za čudnega, da se mu je pogovorno rečeno zmešalo, da se mu je pogovorno rečeno odpeljalo, ampak je treba razumeti, da se je človek s tovrstno travmatično izkušnjo začel spraševati o smislu življenja, ga pričel raziskovati in z ozirom na to, da je srečal oziroma doživel neko stanje zavesti, ga sedaj ne more negirati oziroma zanikati in ga mora sprejeti kot del sebe. In takšna stanja zavesti niso nujno psihoze ali duševne bolezni, ampak so morda zgolj nekaj, kar na pričetku, ko ni zadosti izkušenj in znanj, človek ne razume, kljub temu pa ne zavrača. Da ne bom preveč filozofiral, kaj želim povedati. Če nekdo doživi nekaj, o čemer predhodno ni razmišljal oziroma s čemer se predhodno ni ukvarjal in potem to postane del njegovega zanimanja, ne pomeni, da se je ta človek spremenil na slabše oziroma da je postal drug človek, to pomeni, da je postal človek z izkušnjo in ker je ta izkušnja tako pomembne kakovosti, kot je vprašanje o smislu in bistvu lastnega obstoja, je treba v tem primeru kazati ustrezno mero empatije, tolerance, predvsem pa podpore ljudem, ki takšne izkušnje imajo. Odmik od okolja je v določenem oziru razumljiv, vsekakor pa se je treba zavedati, da človeka dostojno življenje zahteva intenzivno socialno interaktivnost. Zato je v procesih terapiranja, resocializaciji in ponovnem vključevanju treba nameniti ustrezno pozornost. Moj nasvet je: strah pred stigmatiziranjem in marginaliziranjem naj ne premaga želje in volje po druženju in sobivanju. Ker v tem videu obdelujem zelo pomembna življenjska vprašanja, se sedaj pri zaključku nisem mogel izogniti malce filozofskemu delu, zato bom sedaj še enkrat povsem pragmatično dodal. Ko človek pridobi neko izkušnjo, ki je izven polja vsakdanjosti, in tudi, če se pred to izkušnjo ta človek ni kaj pretirano zanimal za ta polja izven vsakdanjosti, to ne pomeni, da je sedaj to postal nek drug človek, da je postal nek drugačen človek, oziroma da je tega človeka sedaj treba zavračati, ga dojemati kakor čudnega, kakor spremenjenega, ampak se je treba zavedati, da gre za človeka, ki se je nehote moral pričeti spraševati o smislu in bistvu lastnega življenja. Tudi če je treba splesti novo socialno mrežo, naj ne bo zadržkov. Razpadle in obremenjujoče odnose bodo nadomestili stabilni in razbremenjujoči, saj bodo grajeni z izkušnjami, pridobljenimi z boleznijo in zdravljenjem. Če se izrazim takole, malce ostro, kreirati in živeti moramo človeško družbo, v kateri o vprašanjih glede pameti ne bodo odločali norci, ampak modreci oziroma ljudje z znanji in izkušnjami. Tudi asocialnost je bolestno stanje. Tega se je treba zavedati in zoper njo ustrezno ukrepati. Za zaključek bom ponovil še enkrat. Tovrstna travmatična doživetja, kot so težke prometne nezgode, se človeka dotaknejo tako fizično, kakor metafizično.
Fizične poškodbe so običajno vidne, se jih sanira, izginejo. Metafizične poškodbe oziroma metafizične izkušnje so pa pogosto lahko skrite, prikrite in potlačene. In če se pojavijo kasneje, čez nekaj časa, nekaj mesecev, nekaj let, se jih ne sme obravnavati a priori, kakor da gre za psihoze, duševne bolezni, norost, ampak je treba izkazovati ustrezno mero razumevanja in empatije in je treba ljudem s tovrstnimi izkušnjami nuditi ustrezno podporo, pomoč in suport. Spoštovane in spoštovani, v epilogu videa Sanita bom povedal še nekaj neformalnega. Kot sem že dejal, doživel sem 2 težki in več lažjih prometnih nezgod. Zaradi vseh danosti, ki jih v življenju imam, intelektualni potencial, družinske razmere, izobrazba, sem uspel na podlagi danih izkušenj oblikovati projekt Sanita, ki vsebuje preko 25 izobraževalnih animacij, ki se dotikajo tako telesnega, kakor duševnega zdravja. Življenje je torej nekaj, kar že a priori ima smisel. Če ga ne bi imelo, ne bi obstajalo. Zavedati se moramo, da je narava perfektno zasnovan in delujoč sistem, ki operira z absolutno dovršenimi algoritmi. Izraženo sodobno, perfektno delujoč in nezmotljiv sistem, katerega se ne sme uničevati in mu nasprotovati. Lahko trdimo, da je življenje fenomen, ki je smiselen že sam po sebi. Čim obstaja, ima smisel. Biti živ ali živa torej pomeni imeti določeno odgovornost. Poudariti pa je treba tudi, da je življenje časovno omejeno. To pomeni, da ni treba omejenega časa investirati v tuhtanje, ali življenje smisel ima, ampak je treba ta smisel dojeti, doumeti in živeti. Če se izrazim takole, z ustrezno mentalno naravnanostjo je možno življenje živeti spontano. Bistven pogoj za to spontanost je zdravorazumski in zdrav odnos do narave. Da, tako preprosto je. Ko imamo do narave ustrezen odnos, se pravi, da dojemamo, da smo aktivni del narave, ki ima visoko etično odgovornost, smo v situaciji, kjer lahko živimo spontano, zdravo življenje. Naravno življenje. In zato se zavedajmo, smisel življenja je življenje. Vsega in vse povsod se je treba zavedati. Kot živa bitja smo aktivni del narave. Vsak zavestni odmik od tega dejstva pomeni zavestni odmik od življenja in premik v smeri životarjenja in propadanja. Ne tuhtajmo, ali ima smisel, da živimo, ampak živimo smiselno svoj smisel. Vselej pa skrbimo za to, da življenja ne enačimo z životarjenjem. Naj živi življenje, nas videnje.
Ta video zaključim s citatom, katerega v projektu Sanita uporabljam redno in se glasi: Mens sana in corpore sano. Zdrav duh v zdravem telesu.